Maj je mesec ljubezni. Zato je Dormeo za vas in vaše najdražje pripravil prav posebno presenečenje. V maju naročite dva vzglavnika Dormeo Love za samo 34,90 evra. Dve bombažni prevleki in posebno pisalo za tekstil pa prejmete brezplačno. Recite rada te imam ali rad te imam z vzglavnikom Love in posebnim pisalom za tekstil. Pustite ljubezensko sporočilo kar na prevleki. Pohitite in naročite. Ponudba velja samo v mesecu ljubezni.